Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in a se vam je že kdaj zgodil, in to vam bom povedala mojo včerajšnjo zgodbo, da ste se nalezli kakšnih čudnih energij. No, vam povem celo zgodbo. Prejšnji dan, se pravi dva dni nazaj, sem bila s hčerko v Ljubljani in potem sem pač nekaj naročila in ta človek je rekel, da mi bo osebno dostavil, da sem pač kar sem v Ljubljani. In na koncu smo malo poklepetali in razlaga, kako on dela vse žive tečaje in kako on dela z energijami in tako naprej. In predvsem, zdaj lahko se zgodi, da bom koga užalila, ampak na konc koncev je pomembna informacija, je pomembna. Ker za vse tiste, ki begate od enega terapevta do drugega, lejte, kakor je zraven reiki, se boste lahko navlekli še več slabih energij, kot pa, da ne bi nič delali. No, zdaj vam pa povem, kaj se je zgodil. In dejstvo je, da to ni prvič, ko se mi to zgodilo, ampak želim vam povedati, opozoriti, lejte, najboljša terapija je, delajte doma svoje rituale, pejte v gost, delajte solno kopel, ampak ne letati od terapevta do terapevta. No, zdaj vam pa povem zgodbo. V glavnem, mi poklepetamo, jaz kupam tisto, vzamem v glavnem in se objamemo in me objame in že po prvih 10 metrih, ko odhajam, me nekaj začne tako zadej pod lopatco. Sem rekla, jaz sem nekaj od tega tipa pokasirala. In veste pa, se človek reče, ma ne, se ni tako, ne, sami sebi govorimo, da ni tako, ampak zvečer me je že toliko roka bolela, ampak dejansko roka, ta del, tukaj sem imela že zatečen in naslednje jutro jaz nisem več mogla roke dvigati. In to je bilo v bistvu v parih sekundah po objemu. In seveda mi je bilo kristalno jasno, kaj se je zgodilo in to se mi ni prvič zgodilo. Enkrat sem bila na enem predavanju v Mariboru, In sem predstavljala pač prani healing in razlagam, kako v bistvu odstranjuješ energijo in naredim takole v bistvu, naredim na ta način proti eni gospe, ki jo je bolel kolk. Ampak v bistvu jo je začel kar iz nule boleti. In v tistem jaz začutam nekaj na roki in ko je bilo konec predavanja, ta gospa reče, joj, kar si ti delala, to res deluje. Mene je nehal boleti kolk. Ampak dejstvo je, da mene je pa roka začela boleti. In takrat se spomnim, da sem komaj pripeljala iz Maribora domov, da sem bila utrujena, težko roko, bolečine sem imela. In zdaj, kako je to zginalo iz moje roke? Čez nekaj dni, vem, da sem šla, da je bil potem Božič, sem šla takrat na Dunaj in v tej cerkvi, kjer je bila polnočnica, jaz kaj taga še nisem nikdar videla, ampak dejstvo je, da toliko so kadili s kadilom, da se ni videl par metrov, nisi videl pred seboj. Zanimivo je, da so drugače sedeli kot pri nas, a ne? Mi sedimo tako v vrsti in gledaš gor duhovnika. Oni so pa imeli na sredini oltar in so sedeli v bistvu v krog. In je bilo toliko dima od tega kadila, da dejansko nihče ni videl, mislim, na drugo stran sploh nisi videl. In mene je med to mašo nehal boleti. Zdaj pa pogledajte, kaj narediti v tem primeru, če se zgodi tako kot meni. Enostavno, brez razloga vas začne boleti roka, noga, koleno. Pač treba je ščistiti energije. Zdaj, tisti, ki spremljate tale moj kanal, veste, da ja, vse so energije. Kaj lahko naredite? Prva stvar, slana kopel. Dajte v kopel lahko tudi 2 do 3 kile soli in vsaj 20 minut morate biti v tej kopeli. Naslednja stvar, poleg prižgite svečko. In svečko lahko sami blagoslovite, vzamete svečko. In dejstvo je, da imamo vsi moč v sebi. In enostavno pošljamo blagoslov, a ne tako kot vodo, če jo vzamemo, da rečeš, naj bo ta voda blagoslovljena v imenu božanskega očeta, božanske matere in božanskega duha. Dejansko isto lahko svečko naredite, jo sami blagoslovite in blagoslovljena svečka, ogen, ima večjo moč.
No, zdaj pa pogledajte, prižgajte svečko, tudi takrat, ko se kopate, prižgite mogoče 3 svečke, če ste si navlekali veliko slabih energij. Naslednja zadeva, kar je nujno potrebno, ampak res nujno potrebno, dejte si kupiti žajbelj in žajbelj ena je za pit, druga zadeva pa za kadit. Ampak ne, da ga tako kadite, ampak, lejte, jaz imam tukaj žajbljove listke, lahko takole. Prižgajte pač žajbljov listek, da se pokadi. Lejte, vidite dim, da se pokadi in to je tisto za rahlo prečistiti prostor. Ampak takrat, ko so pa bolj hude energije, takrat vam pa priporočam pač zvitek žajbla in dejstvo je, da ta zvitek žajbla pa daje fajno kadilo. In no, jaz sem ga včeraj dejansko, da sem to pregnala, sem si kar orah tole prekadila vse skupaj. Poglejte, to takole, vidite, koliko dima nastane, tu je močan von, svede potem treba odpreti okna, zaradi tega, da se pa, pač ta energija ščisti. Sploh tisti, ki delate s strankami, mogoče kakšna frizerka, kakšen, ne vem, karkoli imate stranke, dejte vsake to časa prekaditi s kadilom, zaradi tega, ker boste pregnali tisto vonjavo od kakšne stranke. A veste, kakšna stranka kar smrdi. No, seveda, potem lahko uporabljate tudi sveti les. Sveti les, Palo Santo, ravno tako prežgete, mečkan zagori in potem v bistvu s tem svetim lesom prekadite prostor. Sveti les zelo lepo diši, tako da jaz ga imam rada, res ga imam rada. Sploh v kombinaciji z žajbljom, ker žajbelj je kar zanimiva zadeva. No, pol, kaj lahko še uporabljate? A ja, čist navadno cerkveno kadilo. Seveda ga lahko uporabljate. Cerkveno kadilo je tisto, ki ga dobite čisto v vsaki cerkvi ali pa v zakristiji in dejstvo je, da date na oglje, na nek ogen in se prekadi. Lejte, naši predniki so vedeli, kako čistiti energijsko prostor. Naši predniki so to dnevno uporabljali. Recimo lahko kurite tudi posušene brinove vejice, recimo sploh včasih, če je bil bolnik v hiši, so naši predniki uporabljali brinove vejice in so jih zakurali, da so prekadili prostor. Prav brinove vejice ali pa ne, brinove jagode so žvečali takrat, ko je bilo pomembno, da, ali recimo nekdo, ki je skrbel za bolnika in je s tem preprečil, da bi se on nalezel, da bi pač on je razkužil svojo votlino, ustno votlino. Kaj lahko še uporabljate? Aha, tamle imam še dišiče palčke. Lejte, obstajajo spletne strani, kjer lahko naročite te zadeve. Dejstvo je, da tudi nekaj dobite pri meni na spletni strani. In res priporočam, takrat, ko ste obkroženi z ljudmi, ki so polni negative, dejstvo je, da se boste lahko nalezali tega. No in ena šola za mene. Mogoče bom morala mečkam bolj premisliti ali pa mečkam bolj zaznati, s kom se je pametno objemati, s kom pa ne. Ker v teh časih ogromno ljudi dela, veste, pod krinko. Se pravi, delajo tema pod krinko svetlobe in ne delajo svetlobo. Zdaj vam bom povedala še eno zgodbo. Ena gospa, leta se poznava, in ona je iskala nekaj več za sebe in je začela hoditi po tečajih reikija. In potem, a veste, ko nekoga dolg časa poznaš, in jaz sem bila takrat stara 40 let, ona 50, pa sem rekla, pa sej dobro zgledaš. Je rekla, ampak je ogromna razlika. Jaz pri 50 letih se počutam sesuto. Je rekla, razvijala sem zgornje čakre, nisem poskrbela, da bi počistila spodne čakre, kar se tiče programov, in bežala je stran, pač ločena mož alkoholik, drugič razsud zakon in tako naprej, in je iskala nekaj. Ampak dejstvo je, kar bi ona mogla, s čimer bi se mogla ukvarjati, je čiščenje podzavestnih programov, ki so jo pripeljali do tega, da je dobila ta prvega alkoholika in drugega, ki jo je na nek način zlorabljal. In iskala je pa tisto nekaj več, tekala od tečaja do tečaja in ja, poleg tega, poglejte, sploh reiki vleče energijo iz astrala.
In mogoče vem, da sem že govorila o tem, ampak tisti, ki ne veste, kaj pomeni astral, dajte pogledati kakšno risanko, recimo božična zgodba Barbike. Kako ima nekdo, mislim, da tri želje ali pa imel možnost videti tri življenja, preteklost, sedanjost pa prihodnost in tam vidi duše, ki so zgubljene v astralu. Naša zemlja je tako močno okužena z negativno energijo, ampak res tako močno ta čustvena atmosfera je nabita škodoželjnostjo, zahrbtnostjo, preračunljivostjo. In tako kot moj sosed včasih pove, zanimiv štos, pa jaz ga ne znam dobesedno, ampak pravi, nekdo je šel k spovedi, pa je rekel, sej, jaz sem dober človek, pač dajem, skrbim za, dajem tudi za revne ljudi, ampak po drug stran pa včasih nabutam ženo, pa se zgliha. Ne, v glavnem na ta, pa se zgliha. Dejstvo je, da pri Bogu ne gre, pa se zgliha. A veste, malo tukaj narediš slabo, tam pa mečkan misliš, da dobro narediš, pa se zgliha. Ne, gre se za to, da mi smo dobri, da nikomor ne prvošmo slabo, da tudi takrat, ko je najbolj težko, še vedno blagoslavljamo. Da lejte, tudi to, kar se je meni zgodilo, ni da zdaj razmišljam, kakšen je ta človek in tako naprej. Pač, blokirala sem ga, ne mislim se z njim ukvarjati, ampak dejstvo je, da je to moja šola, da bom bolj skrbela za to ali pa bolj poslušala navodila moje duše, kaj imam jaz za narediti. Ne, da, veste, da se na nekoga druga obtožuješ, on je tak, ona je taka, ona mi je to naredila. Gre se za to, kaj je moja šola. A ne, in vsak od nas nam nekaj prinese, neko šolo in ja, seveda poznam nekaj božanskih terapevtov, ki vam lahko pomagajo pri tem, če ste si pa navlekali preveč slabe energije. Ena od takih je absolutno gospa Marjeta Miklavčič. Ona pomaga pri tem, da na zemeljski ravni postavimo mečken drgač svojo energijo. Gospod Boris, absolutno, gospa Darinka, Kim iz Horjulane nazadnje. Veste, kar nekaj ljudi okrog sebe imam takih, ki delajo absolutno z božansko energijo, z božjo svetlobo in ja, seveda, naletela sem vmes kar na nekaj min. Seveda sem naletela, veste, skaklaš, joj, sej se zabavno, sej fino. Ja, in naletiš na mino. In to je bila moja šola. Ne, da zdaj te ljudi preklinjam, ampak je moja šola. In prišla sem do zaključka, ja, držati se zgolj tega, kar ti govori tvoja duša. In zdaj o tem, zanimivo, veste, prijavila sem se na eno delavnico, da bi šla v Logarsko dolino in me je dobesedno moja duša ustavila. Tam ti ta trenutek nimaš kaj delati. In sem pač napisala opravičilo in veste, ko poslušaš svojo dušo, ne razmišljati, joj, zdaj sem pa sam, veš, če sem sama in tako naprej. Ampak vaša duša vas bo vodila po poteh, ki so ta prave za vas. Tiste poti, mogoče res, da vas bo za nekaj časa peljala v samo, kjer je manj ljudi, ampak mogoče zato, da boste sebe srečali. Ker ne morete sebe srečati tam, kjer je gužva. Rabite mir, rabite tišino, zato da lahko se pogovoriš sam samo, da sploh slišiš, kaj ti pa govori tvoj notranji glas. Tam, kjer je hrup, kjer se tisoč stvari dogaja, kako boste sebe slišali. No tako da, a gremo na kakšno sporočilo prehodu novo dobo, pa bomo danes nemške karte v Bergankin Einenu Neue Era. Ne govorim nemško, ampak slikce so pa lepe. V glavnem, nemške karte prehodu novo dobo, da vidimo, katera sporočila pridejo. Nova doba, 6. Nova doba je prišla. Nova zemlja, jaz sem boginja, ustvarjalka nove dobe, vodi me srce. Lejte, in tale, ki te vodi srce, v meni je neskončna inteligenca. Jaz sem hči večnosti. Moje srce pomlajuje, napolnjuje in pomlajuje brezpogojna ljubezen. V meni so mir, ubranost in uspeh na vseh področjih.
Stvarnik je moj večni vir. Se moje duhovne, duševne in gmotne potrebe so izpolnjene v vsakem času in prostoru. Jaz sem rodovitnost. Povezana sem z izvorom čiste rodovitnosti. Meni se zdaj od tega ledima od žajbla toliko di, jaz upam, da me dobro vidite. A gremo na naslednje sporočilo. Naslednje sporočilo pa je 71, vodstvo. Vam zdaj še to preberem. 71, lih to, kar sem vam govorila. Srce mi vedno pove, kaj je resnično dobro za mene. Prepuščam se božanskemu vodstvu. Srečati moram prav določene ljudi, ki mi pomagajo na poti naprej. Pozorna sem na sporočila, ki jih slišim, vidim, zaznam in občutim. Ja, in jaz sem jih spregledala, vidite. To so božanska sporočila, ki me vodijo naprej. Zaupam sporočilom mojega srca. Ja, če ga bi se vprašala. A veste, ker pa ne vprašamo, pa je vse tako fino, pa je marketinško tako dober podprt, pa tako fajn se mi zdi. Joj pa, a veste, dovoljmo, da nas vodi naša duša. Vam bom pa povedala še eno zgodbo, kako je mene vodila moja duša in ljubezen. Jaz sem ljubezen, povezana sem z ljubeznijo in vse se začne pri tem, da sebe razvajam, da svoje telo negujem, da svoje telo namažem z vlažilno kremo, da si vzamem čas za kopel, da se spočijem, da se naspim. Jaz sem ljubezen. V popolnosti sprejemam svoje žensko telo. Brezpogojno sprejemam vse stvarstvo in vse njegove oblike. Skozi vse moje odnose teče ljubezen. Začne se pa z mano. No in zdaj, da vam povem, kako te duša vodi in pelje. Ko sem pisala prvo knjigo, ko imajo hormoni žur, zdaj tukaj vidite, zdaj zbiramo prenaročila za knjigo, ko imajo duše žur in to znanje, kar sem danes govorila, je dejansko v tej novi knjigi, ko imajo duše žur. No, v glavnem. In moja prijateljica Tatjana reče, Minka, zdaj pa že toliko časa čepiš za računalnikom, daj pa na eno predavanje. In se takrat prijavim na 500 podjetnic. In tam pač toliko žensk na kupu, meni je bila čist prevelika gužva in se umaknem za nek samoten šank. V glavnem umaknila sem se in se šla tja na kavo in tam je bila še ena druga gospa, ki je ravno tako šla na kavo. In se obrnem k njej in se rekla, prevelika gužva, je rekla, ja, prevelika gužva. In sva si izmenjali kontakt. In sem rekla, mogoče je pa to na men, da sva se midve srečali. No in v glavnem, srečala sem Majo 6. In ko se dobiva z Majo 6, grem k njej na sestank, da vidim, kaj ona dela in kako bi lahko mi dva nekako povezali vse skupaj. In ko odhajam, vidim, da ima sliko Kirlianove kamere, se pravi, Auro je imela slikano. In jo vprašam, če ona to dela. Je rekla, ne, to pa z enim delam skupaj. In s tem enim, ki dela skupaj, sem jaz prišla do prani healinga. In ko sem prišla do prani healinga, sem se naučila vse to, kar vem, no vse, marsikaj od tega, kar vem o čakrah, o energijah, o čiščenju energijskega polja in tako naprej. Poglejte, kako nas vodi naša duša. In včasih nas vodi preko ljudi, ki jih imamo radi, ki nam rečejo, daj naredi to. In če to zavibrira z nami, naredimo korak naprej in poglejte, srečamo res prave ljudi, in poslušamo sporočila svojega srca. In tudi takrat, lejte, ko pa čutimo, da je nek alarm, nemo to poslušati. Zato, ker duša nas vodi in nas opozori. Prvič reče, ej, ni za tebe. Potem drugič, že mogoče malo potrka. Ta tretjič zvoni. In potem reče, ok, noče poslušati. Prav, ne pa hodi. In ja, včasih rabimo lekcije, da malo pademo. In potem, ko smo na tleh, rečemo, joj, pa sej, ko bi se sej poslušala. No ja, verjamem, da tudi taka lekcija rabi naša duša za svojo rast in da nobena stvar na tej zemlji ni napaka. Tako da v glavnem uživajte, imejte se radi in če se vam to dogaja, da imate
da se vam prilepijo kakšni vampirčki na vaše energijsko telo, pomeni, da rabite več časa posvetiti temu, da počistite. Pač tisto, kar ne sodi v vaše življenje, res ne sodi. Tako da uživajte in imejte se radi. Ja, in življenje je lepo.